Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Danes je 9. maj, kot verjetno se spomnite, še, ja, bomo rekli kar dobrih 20 let nazaj ali pa še več, smo ta dan praznovali kot dan osvoboditve in še pred dnevom OF sem ga gostil tukaj v studiju, zdaj pa sem ga obiskal doma, še enega redkih legendarnih mariborskih borcev, člana narodno-osvobodilne borbe, nosilca večjih plamenic in redov, ki jih je dobil neposredno po drugi svetovni vojni. To je gospod Franc Švarc. Črni. Dobar dan, gospod Franc. Hvala lepa, da sem lahko pri vas danes tu. Kaj praviš? Smrt fašizmu. Ja, smrt fašizmu, ja. Pozabljamo, veš, pozabljamo mi to. Pozabljamo na ta datum. Vi ste torej še vedno tu, vidim, zastave so izobešene prapori tudi in vse ostalo. Kaj si rekel? Za kaj? Za praznik, da še... Praprot? Ne, prapori, zastave. Bolj smo za drevami bili, mi ne praprot. Praprot je hitro, veš, kak je veter zmigo, da te je rit vun gledala, ne, da te lahko videl. Ne, nisem to mislil, gospod Črni. Prapor? Kaj prapor? Ja, tu imate izobešenega. Jaz sem pripravljen. Jeep je skozi praktično na kontaktu v garaži in jaz sem hitro na totih menikih mestnih za vsem orožjem, če je treba, ne. Tako da. Ja, ampak 9. maj vseeno, to je poseben dan. Za nas praznik, za vašo družino. Tu vidite, tudi je pubec z mano, ker mi dan slavimo, mi ne delamo. No, ata, jaz sem se dopust mogel. Tiho bodi, ker lahko da čuje, kdo, kaj si zmešan. Kaj si. Jaz sem bil prejšnji teden, sem bil v Ljubljani, pri Tinetu sma bila. Aha, pri gospodu Stanovniku, torej, ne? Pa sma, po krajšem sestanku sma pol tudi gađala na tarče doli pri njemu v kleti. Kak to mislite, gospod Črni? Ja, to nam pripeljajo, tudi njegovi kolegi nam pripeljajo tote. Veš, kaj se dajo gor, pa bežijo mi, pa jih pač za dnar probamo, ne, ranit. Živo municijo. Ja, no živo, kak pa, mi smo tak navajeni. Če bi mi imeli gumijaste metke, bi zdaj nemško govorili, pa italijansko na onem konci. V glavnem hočem ti reči, da, pubec, idi v klet po jajčke, tiker, da naredimo. Ja. Po jajčke? Reč, da pozabljamo in to je slabo, zelo slabo je to. Kaj, kokoši imate v kleti? Ne, tote jajčke. One... A, ročne granate? Ja, ne, zdaj tak na glas tudi ne, ker to zdaj ne bi smeli imeti. Vredo je, ata, vredo je, bom prinesel. Ne, ker voham, ker je zdaj smo slabi ekonomsko in zdaj smo ranljivi in jaz voham okupatora, voham. Čujte, to bi mogel biti dela prost dan, ne pa da imamo tote razno razne, nem reko, kire praznike pa procesije. Vidite, zakaj se dogaja tam, pa nem z roko kazo, na Černuhe. Ko so zapravili i dnar, i naš, i vaš, i njihov, i italijanski, vse skup, pa še naštepali zravn, se vete kaj mislim, pa koliko jih je dol splavalo po Dravi totih spranih, ne, zarodko. Ja, dobro, no, gospod Črni, zdaj pa pred... Pravim, to bi mogel biti praznik in vedno moramo biti na preži, ker sovražnik nikoli ne počiva, nikoli. Vredo je, dovolj bo zdaj, ja, res, vredo. Ata, vredo je, vleče vse ti tablete za pritisk, rabite. Daj, Kubec, jam samo še za konec to rekel. Moj pokojni prijatelj, smrt fašizmu moša je lepo rekel, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš, upuca ga iz prve. Hvala lepa, gospod Švarc, Črni, da naslednje pa zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.